Vse v redu, ja vem, da se vi sprašavate, če je vse v redu. Z nami je vse v redu, moje ime je Walter in danes pa nisem sam na Radiu Koper, danes je z mano Enka. No, in ker smo ravno kar slišali, je bilo z njegovega najnovejšega albuma Ujet v svet. Komad je imel pa naslov Predstavljam. Ola, vidiste, to smo slišali od njega zdaj. Zvečer ob 22.30, pol 11, 10 in pol, imamo pa en zanimiv intervju v oddaji od Glade do Repa. Povedi kaj pametna? Po mojem, da bomo. No, po mojem, da bomo povedali kaj pametna. Če vas zanima, poslušajte nas Radio Koper 22.30, četrtek zvečer, od Glade do Repa. Z Walterjem in... Enko. Čau!